najprej še z naše strani. Mi smo veliko razmišljali, kako bi se vam predstavili in smo imeli tudi dosti idej. Pravda smo ugotovili, da je najboljše, da v bistvu predstavimo naš vsak dan v šoli. Hvala, Tjaša. To moram prijeti, da sem rada točna. Moj prijatelj Nikola pa bi bil tudi vsak dan, če bi se pouk začel vsaj 7 minut kasneje. In takoj, ko prijem v razred, zagledam Timovo frizuro, ki nima meja. Ani na smeh, da zjutraj že vse prebudim. Mene pa najbolj presenetijo iznajdljivi plomci naše Dijane. Predstavljajte si slovenščino. On v prvi klopi, potem jaz in potem Simon. Slučajno ga pogledam in že, ko ga opazim, začne razkazovati svoje mišice. Žiga. Ivana nas vedno razveseli s njenimi prelepnimi barvami. Zdravi in usmeh se nastavlja za košarkaši hiti. Ali smo vsi prinesli zvezke? To reče Patrik. Živčno, živčno, vse seveda ni imel pogleda. Na obinku šole se je trikrat zavil, hitro na parkirišče se zapodil. Motor so videli šoferi hiteč, ali Patrika v šoli nobeden ni več. Je seveda, Vanja, ja bi dvaja, da se biš dana po niko. Kristina vse novice pobe in potem hitro ugotovi, da naloga od angleščine ni. V delovnih zvezkih. Lani je napisal vse s nam in ga je učiteljica poslala na univerzo v Angliji. Kaj imam točin dom, se už nekaj naprej dere po hodnikih. Našemu Janu je tudi lahko, sam pogledajte njegove lase, šumo, ne posluša nič med puhom, ker doma seveda slušalke. Ali pridemo na naslednjo uro in dobimo novico, da ima Sabina novo priznanje. Si zamudil 5 minut matematike? Ni panike, pogliče Octavio. Ni zvezki so najbolj urejeni. Sara pride v Vitor in potem na sve presneti njen smeh. Pravi je... Še prej, smo ne, se draž, že modi na kosilo, da ne bo slučajno drugi. Takoj pa povukuje Leja,